O, živo, živo. Pa nismo še v studiu, ampak bomo hmalu, ker to je bil studio radija, zdaj smo pa v studiu televizije. In že prvo uro imamo kar glasbenega gosta, ki bo špilo v živo. In sicer sta z nami Vili Marinšek iz ansambla Erazem in Benjamin Škrap, njegov učenec, ki pa v bistvu že kar vrhunsko vrti svojo harmonko. In danes boste to tudi slišali. Vili in Benjamin, živa. Živa. Vili, dejva prvo malo predstaviti ansambl Erazem, ba je, da je to po Vitezu. Ja, to je po Vitezu, ja. Upam, da veš, kakšna zgodba je. Vem, poznam jo. Ne bomo na glas govorili, ne. Ja. Pač ansambl Erazem deluje od leta 2003. Začeli smo čist gostilniški ansambl. Smo se dobili eni gostilni. Tam smo imeli vsak teden vaje. Sestanek. Sestanek, ja, vaje. No in po treh letih smo rekli, da bi mi malo bolj začeli delati. Ne? To je bilo leta 2006. Nekateri so rekli, da pač niso za to. No in leta 2006 smo pa res uradno začeli malo bolj delovati. No, takrat smo tudi začeli na festivale hoditi. Šli smo prvič na festival Števarjan. Tam smo pobrali dve nagradi. No in potem smo začeli še na druge festivale hoditi in kar fajn, no, ne, pač ponekod smo dobili kakšne nagrade, ponekod ne. Ne? Zmer smo bili dobre volje, smo šli domov dobre volje, ker smo vsi pozitivni ljudje. Ne? No in potem, čez par let, ko smo malo te festivale dali čez, smo pa mi ugotovili, da nam zelo leži glasba Otavija Brajka. To je star ljudski godec iz Izole. Starejši ga zelo dobro poznajo. No in takrat sem jaz gospoda Simona Golobiča, ne, verjetno ga poznaš? Nekaj, ja. Znano, ne? Otavijo je imel par dni nazaj rojesten dan. Je to res? Ja, tako. Evo, Benjamin je vedel, se sem vedel. No, in jaz sem ga prosil, če mi lahko izreči kakšne posnetke, ker tudi sem vedel, da Simon tu ima vse. In rekel, Vili z veseljem, mi je dal vse njegove CD plošče in smo mi naredili eno kompilacijo njegovih najboljših skladb. Potem smo jih tudi posneli. Otavija Brajka je bil zelo, zelo, zelo presrečen, ker smo obudili njegove skladbe, ker njegove skladbe so šle že malo, malo navzdol, ljudje jih niso več poznali, mladi imajo radi malo bolj bit, ne, bi rekel. No, mi smo to malo bolj obudili in evo, in sedaj nas ljudje največ poznajo po njegovi primorski glasbi. Kot nasledniki Otavija, ne? Ne vem, če smo lih naslednici, ampak zmer rečejo, dejte zašpilati v naši kantini ali pa dejte zašpilati orglice od Otavija Brajka, ki tu večinoma vsi poznajo na feštah ali pa primorci smo veseli ljudje. In tudi, ko nas kličejo ljudje zašpila, zmer rečejo, vi ste tak primorski fajn band, boste naredili fajn žur in je zmer tako. Ok. Nekje vmes, med tem časom si odprl tudi glasbeno šolo, ali tako? Ja, to je bilo pred natankom 8 leti. Tale gost Draven je bil moj prvi učenec. Ja. Zaradi njega sem tudi začel učiti. To je Benjamin Škrap. Malo povem, kako se je začelo. Deta. Njegova mama me je poklicala oziroma prišla k meni domov. Že taka malo bolj obupana, da ne mora dobiti nobenega učitelja, ker on je malo slaboviden, malo slabše vidi. In reka, da ne mora dobiti nobenega učitelja, ki bi njega učil. Ne? Mene so že prej ljudje sprašvali, če bi jaz učil harmoniko, ampak jaz sem rekel, da jaz za take stvari nisem. Ne. Jaz pač nekaj pedagogiko nisem študiral in sem rekel, ne vem, če bi šel. No, pa ki je njegova mami prišla, se mi je pa on malo zasmilil tako v narekovajih. Ja. In sva začela najprej sam špilati. Ne. Prva ura je bila, sem ti sam malo špilal, se spomnaš? Ja, pa ne. Učila sva se pesem, prvo pesem v Ljubljani pri Šestic. Je. Opa, tako. Se spomniš? Ja. On se vse spomni. Ja, ja bolj ko jaz, po moje. No in potem sem začela malo tako špilati, potem sem pa začel malo prste sem polagal na tipke in zdaj je on že vrhunski muzikant. Res? Ja. Jaz sem ga slišal prele in res mu prsti dobro grejo. Benjamin, 8 let zdaj že treniraš pri njemu. Tako je. In si velik ljubitelj narodno zabavne glasbe. Ja, najraje imam to glasbo, res je. A ti je všeč ta nov stil ali ta star stil? Ta starejši stil je bolj pristen. Mi bolj pride do srca, bolj seže do srca, zdaj ta nov. No, vse je tu dobro. Vse mora biti tudi spremembe, a ne? Aha. In ti, ki boš izdal svojo prvo plato, boš po ta starmu načinu naredil?
ja, tako nekak je. Odlično. Danes boš tudi zašpilo? Ja. Dva komada? Drži. Katera dva? Tečejo, tečejo nitke od Marije Ahačič Polak ter Čas počitnic od Alpskega kvinteta. Ok, moramo studio kar ugret, ker mislim, da bo zelo vroče. Gremo prvo na en glasbeni predah, razen v naši kantini, znan komad. Nekaj znane, ja. Po pa prijemo nazaj, pa bomo malo zašpilali, pa zavriskali. Ajde, čau. Olala, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Z mano sta še vidno Vili iz ansambla Erazem in Benjamin Škrab. Zaenkrat, ma se je že malo zvezda, ampak ne pa še to, kakor bo postal. Ampak ga boste videli. Zdaj, med celimi oglasi je drgnil prste ob harmonko in očitno je že zelo živčen. Benjamin, sem še malo, še ne dve, tri debatke, pa pa boš lahko že špilo, a prav? Ni problema. Vili, povej malo o tvoji glasbeni šoli. Kateri inštrumente vse učite? Kdo uči? Ja. Kakor sem rekel, glasbena šola obstaja že nekje 8 let. Začel sem samo z diatonično harmoniko, s poučevanjem, ker to je čedalje bolj popularen inštrument. No, potem sem pa začel tudi še s klavirsko harmoniko, in sem pač naredil glasbeno šolo iz tega inštrumenta. Potem sem se začel učiti tudi v Italiji, pri Zoranu Lupincu diatonično harmoniko. Ja. No, potem, ker pa sem bil v srednji šoli, pa mal puberteta pa tu, pa sem začel tudi mal bas kitaro, pa kitaro, pa bubne, pa take stvari učiti, vse, ja. Sam, pa klaviature. No, tako da pač tudi te inštrumente malo obvladam. V osnovi učim jaz diatonično harmoniko, pa klavirsko harmoniko, pa bas kitaro. No, potem pa v glasbi, naši glasbeni šoli učimo tudi ritem kitaro. Imam pa dva učitelja, to je naš kitarist od ansambla Erazem Miha Kokalj in njegov oče Milan Kokalj, ki igra pri ansamblu Franca Miheliča. Ne? Potem nekaj malega imamo tudi solo petja, tu uči moja žena, Maja Matičič Marinšek, in nekaj malega uči pa tudi Milan Kokalj. Aha. Ja. Tako da imamo tudi neki ansamblo iz Žiratelo, iz te glasbene šole, takih sicer so še bolj desetletniki. Ja, tako je, enkrat bodo sigurno zvezde, ker so vsi pridni, tako da se trudimo po najboljših močeh. Koliko si jih zdaj že obrnil učencev? Se spomniš? Imam vse napisno, ampak jaz mislim, da koli ene 200 bi jih mogli že biti. Aha. Učencev. Je Benjamin najboljši? Ma, vsi so najboljši za me. Ne moram zdaj nobenega reči, da je najboljši, ampak Benjamin je tak pozitiven človek in tako imam jaz najrajši, ki mi je radi to glasbo. Ja? In tak je najlepši učiti. On pride k meni, se najprej pogovoriva in na 15 minut malo poveva, kaj je bilo kaj na Radio Veseljak, ker ne moj Radio Veseljak namesto se njegove žene, ne? Aha. In potem pa malo zašpilava, kaj se naučiva in tako dalje. Okay. Benjamin, a je Vili strok učitelj? Kar povej po resnici. Vili je odličen učitelj, tako da lahko mu rečem vsaka čast, da ima znano potrpljenje, ker pridejo tudi dnevi, ker mi nič ne gre, oziroma nič. Težje mi grejo stvari, koncentracija pada. In seveda, on bi me rad čim prej navadil, to mu je bil cilj, pa vse včasih se tudi malo jezi, ampak jaz ga popolnoma razumem. Ne? Tako da včasih počasneje tečejo stvari, kar se tiče učenja pesmi, ampak jaz pravim, počasi se daleč pride. Pravilno. A si perfekcionist, Benjamin? Ne vem, če sem jih perfekcionist. Jaz pravim biti čim bolj pozitiven. Kada se mi zgodijo tudi kakšne negativne stvari, poskušam iz njih povlečiti najbolj pozitivno, kar je možno. The best. Jo, ko bi bili vsi taki, Benjamin, bi bil svet stokrat lepši. Jaz ti bom zdaj prinesel mikrofon, ti se kar vstan, pa povej, kje boš. Boš tukaj nekje? Tukaj je. Ok, zdaj pa, a se boš sam predstavil še enkrat našim gledalcem, pa še kaj povedal, kaj boš zaigral? Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav, sem Benjamin Škrab. Zaigral vam bom najprej valček, tečejo, tečejo nitke od Marije Ahačič Polak. Uživajte. Thank you.
Hvala. In to, kar praviš, da nisi perfekcionist, ne, si se meni si je kar malo zlagal, ker jaz čutim, da si točen in natančen in vem, da obvladaš ti tale inštrument. Ja, kar se tiče tega, dober sem, gledam za kakšno napako, tudi majhno, pa pravi, pa kaj kompliciraš, Bože. Sej, si za, kdo pa ve, da si se zmotil. Ampak jaz pa vem, da sem se, pa tudi danes, ja, mogoče, je še kakšen stvar nima, ampak sem prav zašpiljati, kakor se da točem in upam, da mi je ratal. Odlično, odlično. A imaš ti kakšno željo mi tenkrat svoj ansambl? Ja, željo sem imel, da bi imel kdaj svoj ansambl, ampak
Prišel je pa dan, ker sem ugotovil, da bi pa lahko stopil na samostojno pot. Ja? Ja. Sicer 7. februarja leta 2013 sem bil na obisku pri sorodnikih in zvečer se je gledal Dnevnik. Uh-huh. In seveda same take negativne novice so bile. In ko pridem domov, si prižgem televizijo Veseljak, sem poslušal dajo Glasbena skrinjica in sem dobil navdih za mojo prvo pesem. O, Madonna, to mi moram pa povedati v režiji, kako bojo veseli. Ja? Ja. Zdaj, za katero pesem, to pa ne ostane še skrinjica. Še ne smemo vedeti, zato ker bo zihr šla na festivale, no da. Na festivale ravno ne bo šla, ampak bo pa moj prvenec. Ok, ko bi čakamo. Mi gremo na en glasbeni predah. Razem gremo v Dolino Vipavsko, pa prijemo nazaj, pa bo Benjamin spet zažgal. Živo, živo, pa smo že nazaj. Z nami je Vili Marinšek in Benjamin Škrap. Malo se pogovarjamo o muziki, malo igramo. Vmes smo dobili en klic od ene gospe, ki ni hotla iti v linijo. Ampak te je zelo pohvalila, Benjamin, si slišal? Ja, najlepše se in zahvaljujem. No, evo, drugič kar ostanete na linijo. Za lepe besede. Tako. Ja, bi bilo zelo super, da bi se še v živo malo pogovorili. No, evo, mogoče pa še pokličaj te, komu daje. Vili, pripravljaš tudi neko tekmovanje zale? Ja, to je daj, tekmovanje bo. Na furmanskem prazniku. To je tradicionalni furmanski praznik, ki že deluje, ne vem, 30-40 let, ne vem točne številke. Mene so pred 5 leti mi prosili, da bi jaz prevzel to tekmovanje. In to tekmovanje bo 3. julija pri Postojnski jami. Uh-huh. Imenuje se tekmovanje za pokal Postojnske jame. Tekmovalci bodo sodelovali v 3 kategorijah. Do 11 let, od 12 do 18, pa nad 18. In potem je ponovadi, da imamo tudi en pokal za najljudskega godca. Ja? Tam se nič ne ocenjuje, kakšen je nastop, ampak tisti, ki najbolj ljudsko zaigra. Se pravi, enkrat je pošel en stric, si prinesel stol, dal eno nogo gor, zašpilil čist po slakovo in to je bil takrat smo rekli, evo, to bo pa, to pa za najljudskega godca. In so mu vsi najbolj ploskali, ki je najbolj zašpilil, najbolj na humoren način in najbolj ljudsko. Ne, okay. Tako da imamo tudi ta pokal, tako da prijave še potekajo. Kje se lahko prijavimo? Prijavite se lahko na e-mail vili.marinsek@gmail.com. Tekmuje se z eno skladbo in moram reči, da nekaj pohitijo, ker je tekmovalcev že veliko prijavljenih. Avtorsko ali lahko? Po želji. Po želji? Ja, ponovadi izberejo take mabel tekmovalne viže, kakšnega avsenika, mogoče kakšne venčke narodnih v kakšnih priredbah, uh-huh. Malo bo zahtevnih, po želji. Benjamin, ne greš letos? Se še dogovarjamo, ali bi šel, ali ne. Tako da mislim, da bom šel, nisem pa čist 100%. Mislim, da kar moraš iti, ne? Bo treba, ja. Kaj imaš pripravljen še za nas danes? Ker se bliža čas počitnic, sem pripravil pesem od Alpskega kvinteta Čas počitnic. Ok, jaz se bom spet pripravil, ti kar vstan. Spet bomo vriskali. Tako, naši gledalci najbrž že komi čakajo. Takole nekako bomo dali. Ja, nič, evo, zdaj pa udar je tvoj.
Benjamin, jaz komi čakam na tvojo plato, veš. A to, ne vem, Vili, da ga malo brcem, no, da bo kaj pohitril. To, bova, ne? Ja? Jaz ga skozi brcam. Naslednje šolsko leto bova. Evo, pa res treba. Evo, zdaj si obljubil na televiziji, veš, to je drugačna obljuba, veš, to zdaj mora držati. Ja, mora držati, ja. Ja. Dostka sem to slišal, ja. Velikih je že tako obljubil na tak način, ja. Ja, no, vidiš. Prejšnji vikend si tudi nekje nastopil? Ja, prejšnji vikend sem tudi nastopil. Na gasilski veselici, ja? V Martinjaku. Ja, to je bilo za me zelo veliko presenečenje. Sploh nisem pričakoval, kaj šele, da bi se karkoli pripravljal na ta nastop. Ne. In, no, v glavnem, igral sem z ansamblom Pogum. Ja? Ja. Koliko komadov? Tam nekje 7-8, se mi zdi. A res? Nisem jih štev, ker... Kaj Benjamin Škrat pride na odr, takrat je hudič, pripravljajte se. Kaj jaz začnem, ne znam nehati, evo, to priznam. To pa res. Da, res. Ja. Koliko časa prvama trajajo učne ure? Eno uro, 60 minut. A je, tam pa je eno uro, okay. In potem si šel domov, kdaj, po nastopu? Potem si šel, ja, okoli polnoči smo prišli domov. Ja, in kaj si pol počel? Ja, takrat sem imel pa čist prečut. Treba bi bilo spati, jed, pa jaz nisem imel pa sploh nič za span. Željo sem imel po veselici, tako da sem si privat veselico naredil. Sem si radio veseljak prižgal in sem se zabavil na svoj način. Dobro, da sem se znal še tako kontrolirati, da nisem dal zvočnikov do konca na glas, da gaš bi zbal že kaka policija. Cela štala. Oro, tole ti pa ni problem učiti. Oh, ki njega pa ne. To 60 minut je ko 60 sekund. The best. Ja, Benjamin, obljubiš, da boš prišel še večkrat? Obljubim. Okay. Rade volje. No, super. Vili, hvala, da si predstavil tole. Tekmovanje, kako sva rekla, da se imenuje? Tekmovanje za pokal Postojnske jame. Ejo, če pa se hočete takole naučiti, ka Benjamin igra, pa tudi obišite njegovo glasbeno šolo. Lepo, da ste prišla, pa upam, da prijeta spet. Čim, Z veseljem. Ok, the best. Mi gremo na glasbeni predah, pa pridemo v polni uri nazaj. Ajde, čau.